Daj! To je za slike, pote, nima rot, mona. Na bežu pizdo, gledaj jaz. Stisni, da sredo, ste sredo. Čaki. Beži nazaj. Ne, mona. Čaki, evo la, ne mi jebat. Na, vidiš. Ma kurac, ne, daj, ste mi dvije romaj. Evo, sem rekel, da bo ratalo tako. To se dela. Zakole. Še češka izjava. A še eno. Dej še eno, dej. Kine na še eno. A? Evo pa je. Ste kaj pil? Ste kaj kadil? Daj gromo, daj. A spostel vsak? Sem, ja. Kje? Propasem. Ti? Ha? Na pol, na pol. Bo kot iz Ruskija, veš zdaj, tako. Našti je od vsega gromo. Kaj je na pol? Na pol kroha? Bi mogu prvo fukaj na pohasi. Ja, se ti